mladinskih pevskih zborov. Za nami je že prvi koncertni večer. Dobrodošlico na znanje mojh nocojšnjemu koncertu. Prejšnji teden se je v Celju odbil mladinski pevski festival, ki spodbuja mladinsko petje. Želimo vsi, da bi v prihodnji sodelovali tudi zbori iz Goriške. Nocoj bomo slišali en mladinski in pet otroških zborov. Skupaj se na tridnevni reviji predstavlja 21 zborov s 620 pevci. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti spodbuja in spremlja množično zborovsko udejstvovanje, vrednoti dosežke ter pripravlja izobraževalne programe za zborovodje in pevce. Prav tako omogoča tudi strokovno spremljanje nastopov. V letošnji reviji zbore strokovno spremlja zborovodkinja in glasbena pedagoginja Marina Šušter, ki jo prav lepo pozdravljam. Preden začnemo s koncertom, pozdravljamo na govoru vabim gospoda podžupana mestne občine Nova Gorica, Marka Tribušona. Izvolite, gospod podžupan. Hvala lepa, spoštovane, spoštovani, lepo pozdravljeni v imenu mestne občine Nova Gorica. Dobrodošli danes na tem čudovitem koncertu revije mladinskih in otroških pevskih zborov. Pred nami je današnji večer, jutrišnji, en lep del je bil že včeraj oziroma za nami. Jaz sem želim en lep večer uživanje v slovenski pesmi, uživanje v vseh pesmih, kajti vemo, da pesem ne pozna meja. Iskrena zahvala v tej priliki tudi javnemu skladu kulturnih dejavnosti, da se trudijo in da iz dneva v dan oziroma iz leta v leto pripravljajo te čudovite dogodke, ker se naši mali, mladi upi lahko kanijo in dokazujejo za naprej. Jaz vsem želim en lep večer, obilo uživanja in srečno naprej. Hvala. Najlepša hvala. Na odru se bodo zvrstili zbori iz osnovnih šol Čepovan, Šempas, Branik, Nova Gorica in zbor iz Gorice. Med nastopi zborov ne bo nadpovedovanja. Podatki o zboru in pesmih so na projekciji. Sedaj pa naj pogumno zapoje prvi zbor in naj se koncert prične. Oh,
Nova Gorica, gospod Sabino Vuk-Simčič, da pove nekaj besed o kulturni šoli. Kulturna šola, katere izvajalec je Javni sklad za kulturne dejavnosti, je projekt, ki je primarno namenjen obšolskim dejavnostim z področja kulture v osnovnih šolah. Ima jasen cilj dvigniti kvaliteto in obseg aktivnega kulturnega udejstvovanja učencev in mentorjev v sklopu obšolskih dejavnosti, ki niso nujno del šolskega kurikuluma. Namen akcije so prizadevanja za ustrezno kulturno vzgojo, omogočanje ustvarjalnosti mladih, podpora kakovostnim dosežkom ter skrb za izobraževanje otrok in mentorjev. Šole tako postajajo žarišča kulturnih programov v lokalnih okoljih z namenom promocije ustvarjalnosti, vseživljenjskega učenja in povezovanja. Kulturna šola načrtno povezuje kulturno in šolsko sfero, ki sta v tem procesu kulturne vzgoje in izobraževanja nepogrešljivi partnerici. Nadvse uspešna pri omenjenih prizadevanjih je tudi osnovna šola Čekova, ki je na razpisu prejela naziv Kulturna šola. Iskrene čestitke. Osnovne šole Čekovan, gospod Branko Ušaj, da prevzame zastavo simbolično daliro kulturne šole.
prav nastop otroškega pevskega zbora iz Sokana. Žal je bil njihov nastop odpovedan zaradi bolezni zborovodje Mateja Petejana, ki mu želimo čim prejšnje okrevanje. Bomo izpostavili osnovno šolo Sokan, ki je v letu 2023 dobila naziv Kulturna šola. Zato ponovno na oder vabim gospo Sabino Vogue-Simčič, vodjo JSKD Nova Gorica. V kulturni šoli smo danes že slišali in izredno veselje nam je, da je prijemnica priznanja, tega priznanja Kulturna šola, tudi osnovna šola Sokan, kjer poleg petja in pevcev vzgajajo mlade gledališčnike, likovnike, literate, tako da vabim ravnatelja osnovne šole Sokan, gospoda Gorana Bezjaka, da prevzame zastavo kulturne šole. Vašemu kolektivu, mentorjem, vsem, ki gojite skupaj z učenci, seveda kulturno udejstvovanje na šolah. Hvala lepa.
prisluhnemo zadnjemu zboru, draga publika, se vam za obisk na pevskem prazniku zahvaljujemo. Želimo vam prijeten večer in seveda kličemo na svidenje jutri.